Kako je, kaj ste se dogovorili? Pač tri opcije so. Vse so nespremljive, žal. Ne bo zdaj ljudje mislili, da se vršujem. Ampak za moje življenje in delo čisto makeno od prevoza, od ljudi, od vsega nespremljivo. Ne za delo, ne za življenje. Tako da, govorili smo vse, da se naprej išče, da sem še enkrat apeliral za Ljubljano, da se še angažirajo. Tako da, upamo najboljšno. Vedno šli še nekaj, mislim, do občine, pogledati, če bi lahko tam kakšno občin Ljubljana, kakšno ga sanjero, kakšno malo snimanje in mogoče še na eno društvo Vita, če bom imel posluka, malo trenutno snimanje prazno. Tako da, upam, da s pomočjo JHD-ja, in ostalih služb, da se mi bo nekako zagotovila opcija. Katere tri možnosti pa se vam so dom Lipa, Tukolščica in še na Ptuju. In zakaj niso sprejemljive samo zaradi lokacije? Zakaj niso sprejemljive samo mesto, tako odročno? Ja, odročno ni prevoza. Največ društv je v Ljubljani in prevozi javni avtobusi si prevenim za invalide. Zaradi moje uporanje za produkcijo, tudi vsega tega in neodvisnega življenja zaradi družbe, zaradi, ker ko smo enkrat dalec dan, ne moreš pričakovati prevoz vsak tri dan, vsak četiri dan, ker je to velik strošek. Kaj pa začasno, koliko časa bi oni potrebovali, pravite? Tudi povedali so, da vam vseeno iščejo, ne, neko namestitev v Ljubljani. Časovno nisem nič povedal. Se pravi, zdaj pa na občino, to še danes, kakšen je načrt? Ja, če bo kombi prost, naprava še zelo kar direkt, se tega vprava. Očitete ga ne damo, če ne bo zadovoljen. Če ne bo prave, pravno, če ne bo prave rešite, spremljive za njega, očitno tega ne pustimo. Bomo prišli vsi, kar jih poznamo tako in ga bomo podprli, da ga ne dajo ven na silo. Ker mislim, da morate vedeti, da domovi to ni idealna rešitev, to so grozne rešitve. Naš človek v nekem domu, ki je večina dementnih, starih, onemoglih, največ, ko so zatmrli se tam, mislim, kako je tam sploh človek ustvarja, ti ne moreš več človeka pri sebi, ti pomaga, zato ker tam je ogromen ljudi. Edina rešitev za mlade ljudi je osebna asistenca in zakon o osebni asistenci, ki je že dve leti v predavljeno. To je edina rešitev in s tem bo prejšen in bo ustvaril in bo jasno aktiven državljan. Domovi niso rešitve ljudje do konca. Pejte enkrat v dom, da boste videli, kako je grozen. Pa morate vedeti, da ne morate roke premakati. Nisem to, da ti si v domu. Ti za vsako stvar moraš pozvoniti čakati dve ure, da ti premakne. Kaj imaš v življenju? Čakanje? To je koliko zaporov. Zapornik ima več pravice. Res. Vsak zapornik je lahko na vece. Kako hoče tam ti povejo? Dvakrat, trikrat na dan zapišejo, kdaj greš. Če se pa več kot obrnil, si piše, skratko vse zaposlujejo. To so hude stvari. Ljudje ne vejo, kaj se to dogaja v domovih.